Imenu očeta in sina in svetega duha, amen. No, moram nekaj posneti, drugače ne bom zdrav, poleg vsega, kaj se dogaja. Danes bi rad začel eno zadevo, ki jo lahko vsi katoliki se udeležimo o razpravah in ne vem kakšnih pobudah, ne vem kaj še vsemo. Torej, to je Frančiškova pobuda za škofovsko sinodo o sinodalnosti. Karkoli že ta sinodalnost poveda. Pa najprej nekaj čisto kratkih besed. Ne. Sem zasledil na, sicer tukaj imam katoliška cerkev, na katoliški cerkev strani pa bomo videli par in par zadev. Ampak najprej, prvo, kar mi vsi vemo, ne, radi bi vedeli, kaj današnji duh govori cerkvi, kako more cerkva iti, po kakim potom. Ne. Ampak mi pa itak točno vemo. Vsi tisti, ki poslušate mene, še koga drugega verjetno, no ne vem, koliko drugi govori o teh zadevah, ne, ampak gre se za to, kako se v ta novi svetovni red, ki vodi katoliški cerkvi Frančišek, upelje katoliška cerkev, kar bo povzročilo jasno razdelitev med nami katoliki, odpad velik, in vse to, kaj se dogaja, in kako bojo zdaj v ta sklop novega svetovnega reda vpeljali tudi homoseksualnost, torej sodomijo. Za to se gre. Torej, to je sinoda o sodomijalnosti, Frančiškov namen in tak dalje. Zdaj, mislim, če gledamo tukaj, kaj duh govori, če mene poslušate, je Frančišek itak lažni prerok, to je že od Garabandala nam znano, ne, ko smo čakali, kjer to bo, zdajšnji papež, da ne bi pol kjer računali, smo mislim, da bo Benedikt, pa Janez papež, pa drugi ali pa pozdani, ne, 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 mi smo točno čakali, točno smo vedeli, kateri po vrsti bo tista, kjer je napisan lažni prerok, ki bo dosegal uničenje katoliške cerkve. In točno se vidi, to je Frančišek, mislim, da tukaj pa ne vem, ne. Edino tisto je, kjer nimajo nekega, ali pa imajo neke druge duhove, pa pač tega nas poznajo. Torej, to smo že itak vedeli. Ni nobenih nejasnosti. Kaj je ta sinoda o sinodalnosti, čeprav kdo zna to razložiti, kaj je zdaj to sinoda o sinodalnosti. Da mi nekdo napisal, da je neka sinoda o nekih pravnih vprašanjih, bi razumel. Pa sinoda o neki doktorski dizertaciji v kliničnem centru nekoga, bi še tudi razumel. Ne? Ampak sinoda o sinodalnosti je pa tralala, veter v temo, ampak v ozadju se pa mi itak točno vemo, kaj je. Ne? Uresničitev, kako uničiti katoliško cerkev, katoliške vernike, da postanejo sodomistični verniki. Verniki, kateri ima Sodoma in Gomora in vse te nov svetovni red, eno. Torej, ne samo, da bi probali podkupiti Boga, ali ne vem, kako bi človek temu rekel, ne, ustvarjajo neko satanistično cerkev, dobesedno. Ne moreš drugega izraza dobiti. Ne moreš reči neko niti ne zanikanje Boga. Zanikanje je itak, ja, v nekem smislu, v tem smislu, ampak neko satanistično cerkev. Torej, zdaj imam za enkrat sam to, sem odprl, ampak sem mogel pač malo pokazati. Nekje začet, bomo pa še kaj videli, tudi kaj bojo škofe napisali, pa še kjer. Glede na to, da se mi lahko vsak vključuje, ne se vključuje tudi katolik Bukovec Uroš. In to javno da ven in bo še kakr na to tema, kaj bojo kjer drug rekel. Pa gremo od začetka. Bom malo prebral in par zanimivih stvari, pa se pri kakšnem stavku vstavil. Ni važno, če ne bote glih čisto vse preskočili, ker bom kar tako bral, berem iz katoliške cerkve, zdaj je to prva uradna stran, ne? Pa bomo videli, kaj je zanimivega. Mar se kaj bote lahko spustili, ker jaz sem kar hitro šel čez, ne? Pa pri kakšnem stavku sem, potem se bom pa vstavil. Torej,
Синода усе на давности 2021-2023 в първи фази потека на крайни равни бешкупния, жухния и църквени скупности по всем свету. Главно на мене послушане различни гласов на терену, да би всакдо лахко кай приспел в посветуване весолне църкве. Смерница за първа фаза посветуване са обсежена в документу. В тем и других членки обдавано избране и всеки из обеих документов, ки имае посебен практичен промен за посветуване. Торе, то су и всеки. Вземамо най-прей та изсек, кай е синодалност, озадие те синоде. Ео, тук е бомо зачели. С клицем те синоде, папеж Франчишек ваби целотна църква к премишлеванию о одлучинни тематики за нено живление и посланство. Чакай малко. Като и случайно из неки католишки... Католишка църкъл. Словенска шкафовска конференция. О, я. А смо кай пресенечени. Но все тисти, ки мене послушате, нисте нич пресенечени да се то в католишки църкви догая, да така на умности. И марси как е, как бомо видели, дай о словенска шкафовски конференции вън, ки са проти католишке, ки плох не разпознавая веч нобених духов, разен тега да следио сатану, я то тему следио, шкофом саетом, менем главник, не, патером рупником, не, тузи са, почаси се то же зачине мало, зе доемат, не, все те ствари. Амак добро, зе гремо напред. Торе, же първи ставихме сицер мало змото, не, ваби целотно премишлаване к отличини тематики за нено живление и им посланство. Кайло па до здей? 2000 лет. Torej, je bilo to neko življenje in poslanstvo nekih katoliške cerkve, nekih katoliških duhovnikov, nekih apostolov zdaj 2000 let tako brz veze? Ma ja, itak, ja, se vemo. Ne? One, nas tradicionalne, ki hodimo k latinski mašam, pa vse lefebrejevce, bom rekel tega, ne? In hoče itak zbrisati, ne? Nas ni. Torej, odpraviti tudi gospodovo daritev, tako kot je še nekje prisotna. Gremo naprej. Prav po sinodalnosti je tisto, k čemur Bog vabi crkvo tretjega tisočletja. Opa! Po sinodalnosti vabi Bog tretjega tisočletja crkvo so zapisali katoliški crkav v zadnji slovenska škofovska konferenca in tako dalje. Opa. Jaz sem pa mislil, da važi še vedno sveto pismo. Da nas Bog kliče še vedno, da moramo njega ljubiti. A ja, to sem jaz mislil. Ja, pa mogoče še tisti, kjer me poslušate. Ja, mi tako mislimo. Ja, mi tako mislimo, ne, da nas Bog kliče, da moramo njega ljubiti z vsem srcem, vso dušo, vsem telesom in vso močjo in vse to. In Jezusovo prvo zapoved, ljubi svojega Boga, pol pa svojega bližnjega, pa tak dalje. Ne. Ja, joj, jaz gledam, da nas je res malo takih. Ja, ne se čudim, kaj grozno dost, preveč. A res ne, mislim, tisti, ki mene poslušate, se tudi ne čudite temu zdaj. A torej, Bog vabi na sinodalno pod cerkav tretjega tisočletja. A, pismo rosno. Jaz upam, da to ni kletvica, če rečem pismo rosno. A bom rekel, najte koklja brcne. Jo, res mislim, čaki malo. Ne vem, kaj bi zdaj s temi, pa kaj ste vi, škopi, zdaj še totalno. A dobro, itak gremo, ja. Oh, dobro, gremo naprej, da se ne vodim, kaj sem lahko pri vsakem stavku stavil. Gremo naprej, bo prevežil sem to stavlo, ne? Po sledeh prenove cerkve, ki jo je predlagal drugi vatikanski koncili, smo že v tem odpadniškem drugem vatikanskem koncilu in zdaj ga hočejo dati noter. In to je Božja pot, seveda, drugi vatikanski koncili. To ni pot nekega škofa Lefebreja, nekega
bratovčine svetega Pija, ne nas katolikov, ki hodimo k tradicionalnim latinskim mašam, ne, to so neke druge poti, ja, ja. Svetski so, svetske poti so to, ja. Torej, babi drugi kantski koncili je ta skupna hoja hkrati dar in naloga. Uf, kaj so tukaj napisali. Dar. Jaz bi rekel, da je to prekletstvo. Torej, dragi škofje, ki ste v ozadju tega katoliške vse skupaj, ne? Če vi ne razumete, da je v ozadju prekletstvo, pa ste vi, škofi, prekleti. Vi ste prekleti od Boga. Kjer je mene poslušal, se lahko zavrti tiste stare posnetke od začetka, ko sem razlagal mene pa proroka do Ktorovurja pa v Malahija. Ja, kaj tam piše Bog, ne? Kaj tam v Malahiju piše? Bog v enem ali pa v dveh stavku napiše, jaz sem vas že preklel. Jaz sem vas vse preklel. Torej, vi pa bi šli nekaj se pametovati, pa sinodalnosti, pa ne vem kaj še vse, pa kaj Bog pravi. Ne, Bog vas je preklel. Ali že drugače, vse nas je preklel. Tiste, kjer so pa odpadli, je pa sploh preklel. Ne, to Bog piše v svetem o Malahiju. Če kjer ne verjame, naj prima pa ga naj bere. Torej, to je to njihovi poškofov, ne, hkrati dar in naloga. Eni ste prekleti, škofje. Prekleti ste. Imate prekletstvo od zadaj. Mene pa še marsikoga drugega, ki razmišlja približno tako kot jaz, ne. Mi smo pa prekleti, ne. Vi niste, ne. Vi vodite ljudi k Bogu, škofje. Bomo videli, če da res, ne. Mislim, če mene posluša, itak slepci vodijo slepce, vsi skupaj padajo v jamo in žal, to se dogaja v današnji katoliški cerkvi v Sloveniji. In že kar dolgo časa, dolgo desetletij, ni to nekaj novega. Vemo vsaj od takrat, ko je bilo sojeno z masakriranjem duhovščine, pa ki sem jo obrazložil pol, kaj to pomeni. Od takrat je to zavedanje možno. Ni bilo po meni v končni fazi, da ne bi kdo mislil, da si jaz kaj jemljem, sem jaz toliko pameten bil pa sodil. Jaz sem povedal, kaj se je dogajalo, pa kaj sem mogel narediti, pa kaj sem mogel soditi. Ne? Meni, da vsak verjame, da tudi težko, da bi lahko tako zavest, ko je težko. Torej, gremo dalje, ne? Je hkrati dan in naloga, ne? Celotno Božje ljudstvo je po krstu soudeleženo pri skupnem dostojanstvu in poklicu. Stave tralala hopsesa. Vse je dosti tako, no? Pomoč krsta smo vsi poklicani, da dejavno sodelujemo v življenju cerkve. Pomoč krsta so vsi poklicani, da dejavno sodelujemo v življenju cerkve. Ja, dobro. Imamo odpadno cerkvo, novo sordo, pa imamo na srečo se trenutno cerkev, ki je vedno več nas je v tradicionalna latinska cerkev. Ne? Torej, dobro, ajde, gremo dalje. Župnija v majhnih krščanskih skupnosti, v laiških gibanjih, torej tudi tisti, ki mene poslušate, mi smo eno od laiških gibanjih, v redovni skupnosti in v drugih oblikah občestva smo žene in može, mladi in stari povabljeni, da se med seboj poslušamo in da bi slišali spodbude Svetega Duha. Wow! Oni bi radi slišali spodbude Svetega Duha. Ampak jaz sem že v štartu povedal, lejte, bi škofje, ki bote to pol karkoli sprejemali, karkoli stran vrgli in karkoli ne poslušali, vi poslušate ne Svetega Duha, vi poslušate Satana. Jaz upam, da sem dosti dobro
vsa ta leta to probal obrazložiti in to zdaj ta sinoda o sinodalnosti bo samo še tista pikica na i. Poleg tega, ker itak poslušate odpadlega Frančiška in mu sledite in nočete javnost, jasno povedati javnosti, kaj on je. Torej, če nočete škofje javno povedati katolikom, kaj je, tako kot naprimer imaš nek Vitko Podržaj, naprimer, ki je točno povedal. Ne? Veliko krat, ne samo enkrat, joj, on itak to veliko krat povedal. Ne? Če se papež ne bo kesal, gre v pekel. Torej, je v hudem odpadništvu. A kom jaz to govorim? Joj, se me ne bojo poslušali, ne? Se tisti, ki ne bojo poslušali. Mene poslušajo to istak tisti, ki to itak razumete. Dobre, pa gremo naprej, ne? Ne? Kje smo končali? Še smo po prvem odstavku, kaj je sinoda, ne? Pa že tukaj je en kup. Gremo dalje. Žene, mlade in stare, povabim se med seboj poslušamo, da bi slišali spodbude Svetega Duha, ki prihaja, da bi usmerjal naše človeška prizadevanja, oživljal in poživljal cerkev ter nas vodi v globje občestvo v smeri našega poslanstva v svet. Ja, našega poslanstva v svetu. Ja, dobro, ok, razumem. Popolnoma razumem. Te odpadli katoliški duhovščini, pa ne samo slovenski, še marsikjeri drugi, ne? Oni več itak nimajo, da je Jezus rekel, da moramo evangelizirati. Da ne več nimajo te poti. Zdaj je to pot tretjega tisočletja. To je tretje tisočletje nas poziva k, kako so že zapisali, k sinodalnosti. Sinodalnosti, zdaj tretjem tisočletji Bog poziva. Bravo, bravo, gremo ploskat. Slovenska škofovska konferenca, bravo, ploskamo. Torej, da se preveč ne zadržujemo, ajde gremo naprej, ne? Nas bodo globe v smeri našega poslanja. Medtem, ko cerkev stopa na sinodalno pot, moramo vložiti vse svoje moči, da se ukoreninimo v izkušnjah pristnega poslušanja in razločevanja, ter postanemo cerkev, kakor so želi Bog. Torej, dragi škofje, ki ste to zapisali na svojih straneh, vse svoje moči morate napreti, da me poslušate. Ker če me ne bote poslušali, grete proti tem vašem dokumentu, ki je napisano tudi v dokumentu, ne samo na strani, in ne poslušate, torej, pripadate očetu laži. To pa je Satan. In ker mi itak vemo, da vas vodijo, da vas Satan vodi in demonske sile, vi mene ne bote poslušali. Torej, še en dokaz, da ste škofje, ki pripadate Satanu, ki vas vodi Satan. Ker jaz bom rade volje vas poslušal, kaj boste vi rekli, pa bom malo tudi še kaj komentiral, ne? Ker bo itak vemo, kako se moramo, kako moramo sodomijo, v sta LGBTIQ, transverstizem in tralala, pa še da bi bilo samo to, ne? Gre za tudi, kaj bo otroci v vrtcu zdaj se spraševali, ne? Še to še huje, ne se ne gre samo za nekih lezbištvo pa gejstvo, gre se za učenje otrok. To, za vrtce, pa za šole, tam treba, to je še huje, to je neprimerno huje. Se sploh ne da, ampak to je nekako malo skrito še, no. Dobro, gremo, torej, vložimo vse svoje moči, poslušajmo razočarano, da postanemo cerkev, kakršno želi Bog, ne, torej, dobro, še enkrat da ponovim, moram še enkrat ponoviti, škofje, če me ne boste poslušali, demantirali mojih besed, ali se z njimi strinjali, in upam, da takim, ki javno kaj povemo, povejo, potem tudi javno nekako odgovorili. Ja, to je vredo, to ni vredo, pa kakorkoli bi odgovorili. To se mene ne zanima. Ne? Je vredo, ni vredo, ma briga to mene. Jaz lahko pol itak naredim, ali bom naredil zopet refleksijo, kakorkoli se že temu reče, ne? Odgovor ali moje mišljenje. Ne? Torej, vas bo vodil Satan, če tega ne bote naredili.
mene kot slovenskega katoliškega vernika, ki nekako sem eden izmed tistih, ki recimo dajo neke stvari tudi v eter ven. Na? Torej, pri prvem stavku sem zdaj, 20 minut sem že porabil, zdaj bom pa kar končal, bom tukaj, mogoče bom dveh delih, še drugega povedal, pa da ne ob se v enem delu. Bog vas blagoslavi.